Spoštovani gostje, podžupan občine Majšperk, gospod Dragomir Murko, častna občanka doktorica Darinka Fatkin, svetnice in svetniki občine Majšperk, člani sveta zavoda in sveta staršev, ravnatelji sosednjih šol, zaposleni na osnovni šoli Majšperk, sedanji in tudi tisti, ki so vam dnevi preživeti na naši šoli le še lep spomin, predstavniki naših župnij, učenci in starši. Prisrčno dobrodošli na današnji prireditvi ob dnevu osnovne šole Majšperk. Veseli in ponosni smo, da ste se nam danes pridružili v tako velikem številu. Vaša podpora nam res veliko pomeni. Vsako leto se ob takih priložnostih še posebej potrudimo, da vam pokažemo, kaj znamo in kaj nas veseli. Preden pa začnemo z našim programom, vabimo k besedi ravnatelja naše šole. Čas, ko opazimo prve znanilce pomladi, ko se dnevi dokončno daljšajo, ko nas narava stisne v svoj toplo, prijeten objem, je čas rojevanja marsičesa novega. Pa tudi čas, ko na matični šoli javnega zavoda osnovne šole Majšperk praznujemo dan šole. Vsem, ki ste svojo prisotnostjo obogatili naše praznovanje, sporočam, da smo nad vse veseli vašega obiska, za kar se vam v imenu učencev in zaposlenih iskreno zahvaljujem. Šola je kraj, kjer odraščajo in tudi v duhovnem smislu rastejo otroci in z njimi vsi, ki smo del njihove poti. Naša naloga je zagotoviti, da to ostane zaupanja vreden in spodbuden prostor, kjer se otroci in vsi, ki v njem živimo in delamo, počutimo varne in sprejete. Pri tem je nepogrešljivo dobro sodelovanje s starši, ki z jasno in odprto komunikacijo krepi zaupanje otrok, hkrati pa pripomore k učinkovitejšemu prepoznavanju morebitnih tveganj ali izzivov. S predanostjo svojemu poslanstvu, trudom in srčnostjo vsak izmed nas pripomore k temu, da se otroci počutijo sprejete, prav takšni, kot so. Učitelj ne predaja le znanja, temveč je tisti, ki z navdihom in zgledom prisluhne in spodbuja radovednost tudi tam, kjer je morda malo usahnila. Gradimo stove v prihodnost, po katerih bodo otroci nekoč hodili s samozavestjo in pogumom. Z vsakim nasmehom in izkušnjo skrbi, da vsak otrok razvija svoje talente in zaupanje vase. Njegovo delo pušča neizbrisne sledi, ki jih časovni zamik le še bolj ovrednoti. Družba, z njo pa tudi šolski prostor, se nenehno spreminja, kar od nas terja nenehne prilagoditve in izboljšave, da ohranjamo in nadgrajujemo kakovostno vzgojno-izobraževalno delo v državi. Zdaj je priložnost, da z novo energijo odpremo sveže poglavje tudi v življenju naše šole. Izogibajmo se iskanju izgovorov, da nečesa ne moremo ali ne znamo spremeniti. Znanost nam vsakodnevno kaže pot, zakaj so spremembe nujne, znani so pa tudi načini in orodja za nove, kakovostne oblike poučevanja. Seznanimo se z njimi. Čaka nas namreč prenova sistema vzgoje in izobraževanja v Republiki Sloveniji s pripravo nacionalnega programa vzgoje in izobraževanje za obdobje 10 let. Največjo spremembo pa bomo prinesli sami.
učenci, ki nas s svojo neskončno radovednostjo vsak dan in znova spodbujajo k iskanju novih znanj in veščin. Zaposleni s predanostjo svojemu delu in željo po strokovni rasti. Starši s svojo pripravljenostjo k sodelovanju in podpori. Ustanoviteljica z zagotavljanjem dobrih prostorskih pogojev in predvsem s pristnim čutom za izjemno korektno sodelovanje. In prav vam, dragi učenci, sodelavci, starši, nosilci družbenega življenja v občini, se želim osebno zahvaliti za vaše delo, ki je ključnega pomena za delovanje našega zavoda. Brez vaše predanosti, strokovnosti in strpnosti ne bi mogli graditi prihodnosti, ki jo želimo za vse nas. Hvala vam. Spoštovani, ko se po nekem obdobju oziramo na prehojeno pot, nas prireditev ob dnevu šole ponovno združuje v toplini spominov in veselju druženja. Preden vas obišče zmajček Figo, verjamem, da zdaj ne veste, kdo je to, kmalu pa boste, ki se je v začetku bal šole in vas na to prepusti obujanju spominov in druženju, naj mi bo dovoljeno, da omenim tiste, ki se desetletja šole ne bojijo. Dovolite, da jim namenim čas in jim čestitam. 16 sodelavcev je letos takih, ki bodo v tem koledarskem letu izpolnili okrogle službene jubileje in njim je namenjenih nekaj minut. Za 10 izpolnjenih službenih let bomo najprej čestitali Doroteji Drevenšek, Katji Leskovar, Toniju Mohorko in Ani Pejkovič. Dvajset službenih let letos izpolnjujejo Damjana Brglez, Martina Grobelnik, Majda Korže in Barbara Rajh. Stopnjujemo leta in napetost. In sicer za 30 let čestitamo Erni Kolarič, Marjetki Kotnik, Suzani Majhenič in Barbari Vedlin. Takole, za 40 let pa Tatjani Bele, Marjeti Kores in Jelki Rakovec. Za ta častitljivi jubilej 40 uspešnih let dela v vzgoji in izobraževanju pa prejme tudi človek, za katerega lahko trdimo,
da je ravnateljevanje njegovo poslanstvo. Iskrena čestitka našemu gospodu ravnatelju. Rahela, si kdaj slišala zgodbo o zmaju, ki se je bal iti v šolo? O zmaju? Saj so zmaji pogumni. Ne, ta pa ni bil. Slišala sem, da je v bližnjem gozdu živel zmajček po imenu Figo. Bil je prijazen, radoveden, ampak grozno prestrašen. Česa pa se je bal? Šole! Mislil je, da se mu bodo vsi smejali, ker ne zna pisati z zmajevimi krempeljci in ker mu včasih uide kak plamenček. Ubodi Fido. Mislim, da potrebuje prijatelja, ki mu bo pokazal, da je šola lahko prav zabavna. Veš, za našega zmajčka je danes prvi šolski dan in naučiti se mora ogromno stvari. Dvigni roko, če bi mu rad pomagal. Zdaj pa vsi globoko vdihnimo in izdihnimo. Saj bo šlo. Strah bomo premagali skupaj. Danes bomo začeli tako, kot se začne vsak dober dan. Z jutranjo telovadbo. Dobro jutro, čas je za telovadbo. Zjutraj, ko se prebudim, visoko na prstih stojim, pogledam okrog in okrog, z rokami se primem za bok, pomigam v levo in desno, pa še naprej in nazaj, narišem še krog ali dva, dotaknem se z roko neba. Pokrčim kolena, lebdim, vsem se lepo nasmejim, s peto udarim ob tla, poskočim še sem in še tja. Ko tako telovadim, na zajtrk soseda povabim, pregovor vsak že zna, po jutru se nov dan pozna. No, zdaj smo vsi lepo predramljeni. Ampak za pravo jutranjo harmonijo potrebujemo tudi nekaj elegance in nežnosti. In to bo zagotovila naša baletka.
Wow, kako lepo! Misliš, da se je tudi naš Figo, tisti drobni zmajček, ki se je bal šole, ob tem pomiril? Morda malo, a še vedno ni bil prepričan, da bo v šoli našel svoje mesto, dokler ni slišal nežne in čarobne melodije. Počasi je Figo začel razumeti, da je šola res polna umetnosti in veselja. Ampak nekaj mu je še manjkalo. Pogum! Potreboval je nekaj energičnega, nekaj, kar mu bo dalo samozavest. Belong to them. Hot sexy girl, show yourself. Hot sexy girl, show yourself. Hot sexy girl, show yourself. Bring out, expose yourself. Girl, if you bubble now, bite down, swing up, baby. Take up money now, back it up. Girl, I rock out like mad bikini. This mad bikini, and she have to give me. Which man added that it have to be me? But the sister, go call the auntie for me. Girl spread out like T-Mobile. Liquid coach, she must be a girls gone wild. So special like golden child. The girl never show them style. What we say? A sexy girl, show yourself. A sexy girl, show yourself. A sexy girl, show yourself. Bring out, expose yourself. Girl, if you bubble and wine, yeah, swing your baby. Take up the money now, pocket and kill you. Me love to see a bag of girl, me love to see. No lazy girl, me love a man full of energy. Girl, rock out, cry your body no symmetry. And man, I love sick girl, I'm the enemy. Stand up, drop, one, stop. You are not hidden. There's never been a moment you were forgotten. You are not hopeless. Though you have been broken, your innocence stolen. I hear you whisper underneath your breath. I hear your SOS, your SOS. I will send out an army to find you in the middle of the dark.
če bi bil Figo tukaj, bi zdaj že poskakoval od veselja. Tudi jaz mislim tako. In veš čaj, ko je zbral pogum in stopil skozi šolska vrata, je zaslišal nekaj, kar ga je dokončno pomirilo. Prva je ta, da vrata sreče se odprejo na stežaj. Ajaj, če kdo zapre jih, rečem si pa kaj. Svojim napakam se smejim, živeti se ne bojim. Daj povej mi, zlata ribica, a si še v službi, a se ti še delala. Imaš kaj časa, a se ti kam bojiš, a mi želje izpolnila mi. Zlata ribica, opa parara, opa parara, druga, da preresno ne gledam na ta svet, da znam uživati v preprostih stvarih, pa da vidim le dobro v ljudeh, tudi ko sem čisto na tleh. Povej mi, zlata ribica, a si še v službi, a se ti še delala. Imaš kaj časa, se ti kam bojiš, a mi želje izpolnila mi. Zlata ribica, opa parara, opa parara, za konec mi obljubi, da bo vse kot mora biti. A ja, pa sam še to, a mi odplačaš kredit? Zdaj je bil Figo že skoraj prepričan, da bo šola super. A potem je zagledal telovadnico in se prestrašil. Zakaj pa? Mislil je, da šport ni zanj. Ampak ko je videl, kako zabavno je lahko gibanje, je postal radoveden.
In ravno takrat je zaslišal še eno čudovito melodijo, ki je prihajala iz glasbene učilnice. Po vasih in po dolinah, sredi mest in sploh povsod, vijejo se bele ceste, ki prepolne so otrok. Ko hitijo vrtec šolo, ko se jim domov mudi. Pazi, pazi vsak voznik na te drobcene ljudi. Saj majhne glavice prevzete od življenja so in sanj, pozabijo na vse na svete, stečejo na drugo stran. Je trenutku vsega konec, je le krik, ki onemi. Naj nikdar, nikdar ljudi, nikdar se več to ne zgodi. Da prijazna bo do jutra, da bo varen vsak nov dan. Vedno se zavedajmo, na cesti nikdar nisi sam. Skupaj bomo vsi pazili, vse to v naših je močeh. Pa se slišal na poteh, bo vedno le otroški smeh. Po vaseh in po dolinah, sredi mest in sploh povsod, vijejo se bele ceste, so prepolne nas otrok. Ko hitimo vrtec šolo, ko se nam domov mudi. Pazi, pazi vsak voznik na nas, na drobcene ljudi. Saj majhne glavice prevzete od življenja smo in sanj, pozabimo na vse na svete, stečemo na drugo stran. Je v trenutku vsega konec, je le krik, ki onemi. Na nikdar, nikdar ljudje, nikdar se več to ne zgodi. Da prijazna bo do jutra, da bo varen vsak nov dan. Vedno se zavedajmo, na cesti nikdar nisi sam. Skupaj bomo vsi pazili, vse to v naših je močeh. Pa se slišal na poteh, bo vedno le otroški smeh. Pa se slišal na poteh, bo vedno le otroški smeh.
Figo se je začel počutiti kot doma. Potem je videl nekaj, kar ga je res očaralo. Gibanje, moč, energija, nekaj, kar ga je navdihnilo in mu dalo občutek, da zmore prav vse. Figo je zdaj že čisto pozabil na svoj strah, bil je poln energije in pripravljen na nove izzive. In ko je zaslišal zvoke električne kitare,
bobnov in glasbe, ki je napolnila šolsko dvorano, je vedel, da je šola prostor, ker se vedno dogaja nekaj zanimivega. Bil je lep poletni dan, bil je on izklesan kot iz san. En pogled, pazite na smeh, en dotik, kako ima lepe oči. Vzel v roke je kitaro in na to zapel mi je na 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 na. V hipu sem bila zaljubljena, naslednji dan objokana, njegova sem bila na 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 na. Zapel mi je na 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 na, v njega sem bila zagledana, potem pa malo zmedena, ker ona je prišla na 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 na. Bil je lep poletni dan, vse do jutra sem čakala ga zaman. En pogled, pazite na smeh, en dotik, kako ima lepe oči. Vzel v roke je kitaro in na to zapel mi je na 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 na. V hipu sem bila zaljubljena, naslednji dan objokana, njegova sem bila na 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 na. Zapel mi je na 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 na, v njega sem bila zagledana, potem pa malo zmedena, ker ona je prišla na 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 na. En pogled, en dotik, vzel v roke je kitaro in na to zapel mi je na na na, zapel mi je na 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 na. V hipu sem bila zaljubljena, naslednji dan objokana, njegova sem bila na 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 na. Zapel mi je na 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 na, v njega sem bila zagledana, potem pa malo zmedena, ker ona je prišla na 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 na. Potem pa malo zmedena, ker ona je prišla. Ukradel sem bicikl, po farbu sem ga mal, splave na rumeno, da novjo me spoznal. Sem mal ga še s friziru, zdaj zgleda kot zlata, mu kupil še verigo, da lahko zaklenem ga. Ko vozim se po mestu, da frajle vidijo me, drvim čez stromostovje, prepu srečam te. Me vprašaš, koliko je ura, ne vem, ker mi stoji, pa praš, da zelo je važen, ker tok se ti mudi.
Sice gor na štango bova tako hitre prišla, dej noge bolj lufdam lahko pritisku, kar se da, se cela zemlja trise, ker to hitra sva, je treba počasneje, da na guma počila. Oja, po republiški upravi čez rdečo peljeva, policajna ju ustavi in me oklofuta. Nikoli to rdečo boš s pendrekom dobil, naredil boš nesrečo, če boš tardi čoril. Vse sorte me sprašuje, trdi, da sem pijan, še tebe nadleguje, ker nadležen je organ. Praša za bicikl in z lukno mi grozi, ti spačiš že živčna, ker tok se ti mudi. Sice gor na štango bova tako hitre prišla, dej noge bolj lufdam lahko pritisku, kar se da, se cela zemlja trise, ker to hitra sva, je treba počasneje, da na guma počila. Oja, sice gor na štango bova tako hitre prišla, dej noge bolj lufdam lahko pritisku, kar se da, posluš me, sice gor na štango bova tako hitre prišla, dej noge bolj lufdam lahko pritisku, kar se da. Sice gor na štango bova tako hitre prišla, dej noge bolj lufdam lahko pritisku, kar se da, se cela zemlja trise, ker to hitra sva, je treba počasneje, da na guma počila. Aj, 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 aj. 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 Upa! Jiha! No, zdaj je bil Figo že res čisto domač. Nekaj mu je še manjkalo. Želel je začutiti tradicijo, nekaj, kar povezuje učence že dolga leta.
tako je Figo spoznal, da šola ni le prostor učenja, temveč tudi glasbe, plesa, prijateljstva in nepozabnih doživetij. Principi pa ju si se dano
tako smo skupaj z našim Figom pregnali vse strahove in dokazali, da je šola čudovit kraj. Dragi obiskovalci, hvala, ker ste si vzeli čas in prišli podpreti naše nastopajoče. Zagotovo je med nami kdo, ki bi nam želel kaj povedati. Vabim vas k besedi. Lepo zdrav vsem skupaj. Prvo bom povedal takole, zamišljite za 30 sekund, pa si zamislite, kaj ste danes videli tukaj. To, kar je danes napravila šola, je velik poklon vsem nam, staršom, njim pa posebno, ker jim je šola dala motivacijsko vrednost, da nagrajujejo svoje znanja, ki ga se učijo tudi po osnovni šoli, potem in s tem verjamem in vem, da bojo našo generacijo osnovno šolo Majšperk predstavljali širnemu svetu, ne samo v Majšperku, ne samo v Halozah, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v tujini. Prej je bila pesem Zlata ribica. Jaz mislim, da je ta ribica v tem osnovni šoli kar dobro zamahnjena z repom in ste videli, kar imajo učenci znanja, kar jim dajo ti naši učitelji. Zdaj, jaz sem že malo starejše generacije in se spomnim profesora telesne vzgoje iz Kidričevega Gorše se je pisal. Po vseh teh letih sem prvič danes videl gimnastiko na osnovni šoli. Vsaka čast. Verjamem, in vem, da je našemu županu danes lahko zelo žal, da ga ni prisotnega. Jaz sem pa zelo počaščen, da sem lahko bil, videl, doživel. Vam povem, da sem v par momentih dobil, verjamem in tudi vsi od leve do desnih vrat kurjo kožo. Res se vam enkrat vsem skupaj, ravnatelju, vsem, ki delate z temi čudovitimi otroki, učenci, dajte še jim malo razmisliti, da še malo poskrbijo za sebe, da se grejo igrati, da razmislijo še kaj, da se otroške igre grejo še, kar smo mi mogoče pozabili, ker umetna inteligenca je na pohodu, ne samo z malimi koraki, z velikimi. In te igre, to, kar so danes prikazali, to nam menda v duši manjka. Verjamete, da to, kar ste danes videli, je čudovita zgodba osnovne šole Majšperk. Mislim, da je ravnatelj lahko danes zelo ponosen, pa vsi, ki ste delali ta program. Pevovodja pa si zasluži še en globok prikon, ker... Hvala lepa. Jaz bi lahko govoril še in še, ker sem navdušen nad res častne besede. Vsaka čast v osnovni šoli Majšperk, ravnatelj. Hvala lepa. Upava, da ste uživali in da ste skupaj z nami preživeli lep popoldan. Srečen dan šole vsem skupaj!